bomo kar začeli. Lepo vas vse pozdravljam na naši peti okrogli mizi iz serije Gradovi na razpotju. Hvala vsem, ki ste prišli kljub temu slabemu vremenu. Po štirih štajerskih gradovih se bomo danes preselili skoraj v osrčje današnje Slovenije, na ozemlje nekdanje Kranjske. In sicer bomo govorili o dvorcu Ponoviče pri Litiji. Preden se posvetimo samemu dvorcu, naj predstavim naše današnje goste. Igorja Sapača, kolega Sapača, seveda že poznate, on je tudi eden od soorganizatorjev teh okroglih miz. Potem sta tukaj še gospa Helena Hauptmann, z dolgim nazivom, da bom kar predlagal, kustodinja in vodja Kulturnega centra Litija in Mestnega muzeja Litija pri Javnem zavodu za kulturo, mladino in šport Litija. In pa gospod Modester Bežnik iz Ljubljanske območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Dvorec Ponoviče ima z nekaterimi od že predstavljenih gradov neko skupno lastnost, na primer s Cmurekom, in sicer to, da je v širši javnosti precej neznana, nepoznana grajska stavba. Podobno kot pri Cmureku dobimo ob omembi Ponovič od sogovornikov običajno takoj vprašanje, kje pa je to. Takrat se potem rad malo pošalim, da Ponoviče, dvorec Ponoviče ležijo v nekakšnem slepem črvesju občine Litija. Namreč glavna cesta skozi Litijo poteka po desnem bregu, Save Ponoviče stojijo pa na levem bregu ob cesti, ki razen v nekaj raztresenih hiš dejansko ne vodi potem nikamor več, ker se potem pri kraju Sava preko lesenega mosta čez reko Savo priključi na glavno cesto Litija Zagorje. Dvorec Ponoviče so pravzaprav dejansko edina taka prava grajska stavba v današnji občini Litija. Njena zgodovina je še precej neraziskana. Najverjetnije je nastal nekako v 16. stoletju iz istoimenskega dvora, torej gre za skoraj, da lahko rečemo, pol tisočletno kontinuiteto. V dvorcu so se skozi stoletja zvrstile številne ugledne plemiške družine, od grofovskih, kot so naprimer Paradajzeri, Blagaji in Lambergi, do baronskih, kot so baroni Wittgenstein in Wolkenspergi. In v tem času teh plemiških rodbin je dvorec tudi dobil današnjo podobo in je bil dejansko na svojem vrhuncu. Zapuščinski inventarji za umrlimi graščaki iz 17. in 18. stoletja razkrivajo, da je bil dvorec relativno kar razkošno opremljeno plemiško prebivališče. No, v 19. stoletju je pa potem začel dvorec deliti usodo drugih gradov, hitro je prihajal iz rok v roke, zlasti meščanske. V prvi polovici 20. stoletja so se v njem izmenjavale gospodarske in pa izobraževalne dejavnosti, no, po drugi svetovni vojni je bil pa potem nacionaliziran in je danes v lasti kmetijske in gozdarske zadruge Litija. No, zanimivo je tudi to, da se uradni podatki o dvorcu, recimo v prvi polovici 20. stoletja, razlikujejo od tistih, kar o dvorcu vedo povedati domačini. O tem je tudi nekaj pisala naša današnja gostja, gospa Helena Hauptmann, in bo mogoče o tem tudi kaj več potem povedala. Kakšna je zgodovina tega zanimivega dvorca, predvsem pa kakšna je današnja oziroma sedanjost tega dvorca in mogoče kakšna je prihodnost, bomo poskušali razkriti v naslednjih minutah. Zato bi kar predal besedo doktorju Igorju Sapaču, da nam predstavi, o katerem dvorcu, o čem bomo danes pravzaprav sploh govorili. Lepo pozdravljeni. To je na nek način posebna stavba, lahko rečemo, v primerjavi s temi, ki smo jih do sedaj srečali. Po eni strani seveda, ker zdaj prvič prehajamo iz Štajerske na Kranjsko, po drugi strani pa stavba, ki je manjša od obravnavanih, mogoče z nekega stavbno-zgodovinskega vidika, ki se mu najbolj posvečam v svojih raziskavah, malo manj pomembna, ampak zelo zanimiva v kontekstu teh grajskih stavb na širšem območju Litije. Ko sem nekje pred dobrimi 20 leti začel pripravljati nek osnutek topografije grajskih stavb v osrednji Sloveniji in v zahodni Sloveniji, sem bil nekak trapiran, koliko dosti je bilo tu grajskih stavb posejanih na let razmeroma majhnem prostoru. Občina Litija, poleg mogoče še bivše te velike občine, Novo mesto je imela daleč največ grajskih stavb
na, recimo, na neki površini in ta izjemna gostota teh plemiških bivališč je opazna tudi že, oziroma ni ušla Janez Ovajka do Varnozorja, ki je potem poskrbel, da je na tem velikem prospektu, na tem veliki upodobitvi gradu Bogenšpet tudi upodobil okolico gradu in tukaj pravzaprav vidimo, da je na vsakem manj boljšem cestnem ovinku stara neka grajska stavba, ne, seveda to zdaj niso bili neki zelo veliki, pomembni gradovi, ne, ampak pravno nasprotno, večinoma neki manjši novogriški dvorci, ampak zanimivo je, da pravzaprav da tu res pravzaprav ob vseh pomembnih cestnih križiščih srečamo neko takšno grajsko stavbo, ne, od tam neki pravzaprav že Mirnske doline naprej proti severu, mimo Šmartnega, mimo Litije, čez Savo do recimo občine današnje Zagorje z Medijo in Gamberkom. In zdaj seveda zanimivo, po drugi strani je pa tukaj, da večina teh stavb danes več ne obstaja, da niti niso kaj posebej ostale, več v spominu ljudi, nekako najbolj, če govorimo o Litiji oziroma o gradovih na tem območju, nekje pomislimo na Bogenšper, ki ima tudi seveda neko javno funkcijo kot muzej, kot nek spominski objekt povezan z Janezom Vajkardom Varnozorjem. Večina ostalih stavb pa je ali popolnoma propadla, ali pa so predelane, oziroma imajo neko funkcijo, ki ne omogoča javnih pogledov. No, večinoma te grajske stavbe niso nastale kot neka nadomestila za srednjeveške gradove, tukaj se je največkrat dogajalo z novoveškimi dvorci, ampak so se večinoma razvile očitno iz nekih srednjeveških dvorov, ne, se pravi nekih neotrjenih, manjših plemiških selišč, ne, ki so bili, kolikor vemo, da so daj zelo pogosti tudi v tem slovenskem prostoru, enako kot druge po srednji Evropi. Nekje po nekih predvidevanjih je bilo celo dvakrat več od srednjeveških gradov, ne, se pravi nekih utrjenih feudalnih postojanj, ampak izjemno malo takšnih stavb se je ohranilo, večinoma se jih poznaje ali prezidali v neke novomeške dvorce, ali so jih podrli. Ne. Kolikor tok, bi rekel, v neke avtentične obliki je ohranjena samo ta stavba, ne, ki ni tu na Litijskem, ampak predvsej bolj proti severu, na Pohorju, v vasi Kebl, ki je imela nekje to srečo, da je bila zgrajena iz izjemno trdnih kamenin in potem, ko je nekje že verjetno v zgodnem novem veku izgubila streho, se je ohranila pravzaprav do vrha, tako da nam ta stavba nekje še najbolj lepo kaže, kak so, bi rekel, takšni srednjeveški plemiški dvori, ki je tam od 13. stoletja naprej izgledali in funkcionirali. In verjetno so podobne stavbe bile osnova za večino teh dvorcev na Litijskem, tudi za Poloviče. No. Večinoma so ti dvorci imeli značaj takšnih stavb, kot je to je tu na sliki dvorec Grmača, ki se je tudi razvil iz nekega manjšega srednjeveškega dvora, potem preraste v nek večji stavbni kompleks, nekaj je vedno šlo za neko glavno rezidenčno stavbo, potem cel sklop nekih gospodarskih postopij, običajno še kakšna kapela v samostojni stavbi in seveda tisto, kar nikjer ni smelo manjkati, grajski vrt oziroma grajski park večji ali manjši. Ne. Grmače so doživele podobno usodo kot še cela vrsta pravzaprav stavb na tem območju. Med drugo svetovno vojno je dvorec požgan, potem odstranjen in večino teh razvalin so odstranjeni. To je tako primer, recimo Pogonik, priviti nad železniško progo oziroma nad železniškim predorom. No, ena redkih grajskih stavb oziroma dvorcev na tem območju, ki je pa preživela, je prav Ponoviče, ki se tudi z tega vidika malo razlikuje od svojih ostalih nekdanjih sosedov. Ta dvorec je tudi malo večji, malo bolj reprezentativen in ki je zato zasluži še prav posebno pozornost. Tako kot pri večini drugih grajskih stavb tule na
na Litijskem območju oziroma na Kranjskem je najstarejša grafična upodobitev tale Varnozorjeva oziroma risba enega verjetno od Varnozorjevih sodelavcev, tam iz okrog leta 1678, ki je ohranjena v tej Varnozorjevi skicni knjigi za topografijo Kranjske. In tukaj vidimo pravzaprav že nek kompleks, ki je dokaj podoben današnjem, se pravi, gre za nek sestav glavne rezidenčne stavbe, potem gospodarskih objektov in vrta oziroma parka, z to razliko, da je glavna rezidenčna stavba za polovico ožja. Šele potem v naslednjem stoletju, v 18. stoletju, dobi to današnjo razmeroma veliko zasnova, ne, ki je pravzaprav ena največjih tu na Litijskem območju. Zdaj, če govorimo o Litijskem, seveda mislim, še tudi današnjo občino Šmartno pri Litiji. No, stavba, ne, danes deluje kot neka baročna arhitektura z neko enotno, tako dokaj monumentalno fasado, ampak ob neki nadrobnejši analizi te stavbne zasnove pa nekje lahko domnevamo, da je vse nekje v treh fazah se razvila. Tu se že v srednjem veku omenja dvor, ne, ki je verjetno ohranjen čisto na desni strani te zasnove, kjer je označena za črno barvo ta dvocelična zasnova, ne, se pravi na tako zelo preprosta zgradba, kakršne se pa bile pravzaprav po tem celotnem slovenskem prostoru tipične, ne, se pravi stavba, ki ima v vsaki etaži po dva prostora, na vrhu pa se lahko zgodi, da je tudi enoten večji prostor kot neka recimo reprezentativna dvorana. No, in šele potem verjetno ali v drugi polovici 16. stoletja ali v prvi polovici 17. stoletja ta srednjeveški dvor prvič razširi, da dobi takšno podobo, kot jo kaže Varnozorjeva upodobitev. No, v 18. stoletju pa potem, kako rečeno, pride do te velike širitve, katera grajski kompleks v glavnih potezah dobi sedanjo podobo. No, ta podoba je takšna, ne, približno dve enakovredni stavbi, glavna rezidenčna stavba, ne, in gospodarsko poslopje, pri tem, da je gospodarsko poslopje praktično enake velikosti, ma, tu nekako ne gre za neko podrejeno vlogo, tako kot smo običajno navajeni pri odnosu med glavnim rezidenčnim poslopjem in gospodarskim poslopjem, ampak sta nekje to dve dokaj enakovredni stavbni celoti, ki vključuje nekaj karen hodnik manjši in ti stavbi potem uokvirja ta nek parter za nekdanjim vrtom. In stavba je bila očitno res ena od najbolj uglednih na območju Litije, ne, to tudi potem dokumentirajo vse te najstarejše razglednice tam od konca 19. stoletja naprej, ko se vse skozi pojavlja ali v kombinaciji z samo naselbino in pa z dvorcem oziroma še grad Grmače, ne, ali pa tudi čisto samostojno, ne, cela vrsta teh razglednic je ohranjenih, ki jih je gospod Martin Brile objavil večinoma v svoji knjigi Spomin na Litijo, ki je neka taka zbirka starih razglednic tega širšega litijskega območja. Tukaj še je pomoča zadnja fasada, zelo slikovita, ne, ker je postavljena nad vodo, ne, blizu sotočja Save za tem manjšim pritokom. No, zdaj seveda, da je pa stavba do te velikosti nastala, ne, ki je pravzaprav nekje nenavadna, kako rečeno, za to litijsko območje, pa je nek seveda poseben vzrok. No, ta vzrok je, da je stavba tam proti koncu 17. stoletja očitno postala neko središče več zemljiških gospodstv oziroma nekih imen, ne, in da so na njej združili pravzaprav neko upravno in rezidenčno funkcijo na tak način, da so popustili bližnji grad knežije oziroma knežji kot in pa na drugi strani en zelo pomemben srednjeveški grad Lepek in hkrati še ponoviče dobil tudi funkcijo upravnega središča za manjšo posest dvorcev Ribče in pa Hotič. In to je seveda potem vzrok, da nastane ta dolga zasnova za to izjemno dolgo fasado.
in da tudi ta stavba dobi dokaj reprezentativno podobo za celo vrsto še kar bi rekel, zanimivih detaljev, ki jih mogoče niti drugje, vse recimo na grajskih stavbah v bližnji okolici, pa skoraj lahko rečemo na Kranjskem, ne srečamo, že recimo ura je tak značilni element, ki se recimo relativno redko pojavlja na naših grajskih stavbah, potem vogalni stolpiči z nekimi čebulastimi strehami, potem razmeroma kvalitetno oblikovani okonski okviri, plesani svoboda iskavna z kovanimi mrežami v pritličju, potem tudi neki sledovi fasadnih poslikav, očitno so bili tudi naslikani na fasadi neki pasovi, ne, ki kažejo, da je ta baročna prezidava se zgodila pod nekimi vplivi beneške arhitekture. Potem seveda gospodarsko poslopje, ki je tudi taka celovita zasnova z kvalitetnimi detalji, ne, gre za pač nek tak enakomerni niz ponavljanja teh okonskih odprtin oziroma okonskih okvirjev. Tudi tukaj se spodaj pod mlajšimi prstnimi umetom, neki starejši umeti s nekimi horizontalnimi pasovi, ne, ki nakazujejo, da je bila glavna stavba in gospodarsko poslopje, da sta bila enotno oblikovana že od tiste velike prizadave v 18. stoletju naprej, potem recimo nad prehodom skozi gospodarsko poslopje neko rogovje, ne, ki se pogosto pojavlja. Že na Valbazorjevi upodobitvi dosti krat vidimo ta zanimiv detalj, s tem, da praktično zelo redko se je kaj takšnega na slovenskem še ohranilo. Potem je tukaj seveda grajski vrt, spet zanimivimi elementi, ki jih mogoče drugi v takšni obliki ne srečamo, neko stopnišče, ki privede na nek dvignen parter, kar je pravzaprav neobičajno. Neobičajno so ti vrtovi vse pri nas v približno istem nivoju kot grajski vhod, ali mogoče celo nižje, to se je treba nekaj dvigniti na nek drug nivo. Potem je tukaj vodni bazen z nekdanja fontano, kar velikih dimenzij, ki je postavljen v osi tega stopnišča. Potem ta vrt je še tam do konca druge svetovne vojne krasila ta skulptura kubinska svetega Huberta iz 19. stoletja, spet en tak primer, ki ga drugje pri nas ne srečamo danes, postavljena v okviru kompleksa nekdanjega samostana oziroma današnjega tehničnega muzeja Bistra pri Vrhniki. In ne nazadnje, treba omeniti še tudi mogoče ta gospodarski kompleks oziroma grajsko pristavo pod samo lokacijo dvorca tik ob poznejši železniški progi, ki nekje lepo zaokrožuje ta kompleks, ne, in res kaže, zakaj so ponoviče tako pomembne, ne, ker gre v veliki meri za popolnoma intaktno oziroma ohranjeno neko celoto od te glavne rezidenčne stavbe do glavnega gospodarskega poslopja, do vrta, do te pristave, vključno z neko okolico, ne, kaj res ni 20. stoletje nobene škode na srečo ne bilo, tako kot pri zelo veliko drugih stavbah pri nas. En pomemben detalj, ki sem pri tem zdaj bežnem opisu te stavbe namenoma izpustil, to sta dva portala. Ne? Če pogledamo to glavno fasado, je tudi posebna še z enega vidika, ne samo po svoji dolžini in delavi. No, ta posebnost je, da ni v srednji osi portala, ne, tako kot bi nekaj pričakovali za neko značilno baročno fasado, ampak da imamo dva enakovredna vhoda z portali na levi in desni strani, simetrično postavljeno glede na posredno os. No, vzrok za to posebnost je ta, da je pač stavba nastala postopoma in da so tisto skromnejšo zasnovo, ki jo kaže Valbazorjev upodobitev, potem v 18. stoletju razširili za več kot polovico. In ta širitev je nastala tako, da so v principu naredili kopijo stare zasnove, ne, 17. stoletja, in to kopijo nekje prezrcalili čez novo stavbno os in nastala je ta, bi rekel, fasada z dvema portaloma, z dvema glavnima osema. In zdaj, stavba je
tak na prvi pogled skoraj, bi lahko rekli, malo pesarniško pusta na Slovenščini, kot nekih zelo, recimo, bahavih, razgibanih baročnih detajlov, ne, je stavba, kakršne so značilne za tisti neki prehod med 17. in 18. stoletjem. No, so pa tukaj, sta pa tukaj ta dva portala, ki sta pa drugačna, ne, bistveno bolj skrbno izdelana in okrašena z dvema moškima maskama oziroma predatima glavama izjemne kakovosti, ki pa nekako do zdaj vse z strani strokovnjakov, ki so se ukvarjali z baročnim kiparstvom, nista bili kaj posebej obdelani oziroma ta tema je bila očitno prezrta, ne, ker pač gre za dve izolirane maske, ne, drugih skulptur v tem kompleksu ni, ampak ti glavi sta izjemno zanimivi, ne, dovolj značilni, ne, predvsem če treba podariti recimo na oblikovanje brade, na oblikovanje oči, ne, za temi zelo istopajočimi vekami. In nekaj podobnega se je do druge svetovne vojne tudi ohranilo na dvorcu Zalog blizu Moravče, ki je bil poznaje požgan, porušen, ampak obstajajo še dovolj kvalitetne fotografije, ki kažejo nekaj podobne, ki kažejo dve podobni glavi nad glavnim portalom. In predvsem je pomembno, da je bil pa Zalog prava galerija, lahko rečemo, baročnih skulptur. In dr. Blaž Lesman je te skulpture povezal, mislim, da upravičeno, z imenom kiparja Angela Kutija oziroma Poca. Ne. Gre, bi rekel, za neke podobnosti, ne, ki so očitne, ne, predvsem oblikovanje oči je tu zelo značilno, nekaj delo gre za moške, za ženske figure, ne, srečamo jih samo pri tem kiparju. Ne, seveda, to je eno veliko ime ljubljanskega baročnega kiparstva. Ne, človek, ki je sicer zmeroma kratek čas tukaj bival, ne, rojen je bil v Padovi, izobrazil se je verjetno v Vičenci in potem med letoma 1712 in 1716 je izpričan v Ljubljani, kjer deluje v okviru kamnoseške delavnice Luka Misleja, ne, in ustvari kar celo vrsto zanimivih stvaritev od takšnih bolj intimnega značaja, kot je ta portal tudi v naši bližini na Novem trgu 6, ne, do teh zelo monumentalnih skulptur, ne, štirih emonskih škofov v stolnici. Ta skulptura Blaženega Genadija je tudi recimo podpisana z njegovim imenom in priimkom in tudi datirana, tako da imamo neko oporo. In spet recimo na tej skulpturi, če primerjamo brado, oči, ne, vidimo nekaj čist očitne usporednice z tema bradatima glavama oziroma maskama na ponovičah. Ne, tudi, mogoče, kar se tiče Kutija, še treba omeniti ta znameniti semeniški portal, potem je izdelal kužno znamenje v Šentvidu ob Glini. Pa še verjetno nekaj oltarjev po cerkvah, ki jih zdaj mogoče tu ne bi kazal. No, in to seveda nekako postavlja dvorec Ponoviče v neko posebno luč, ne, kaže, da so to stavbo v zgodnem 18. stoletju očitno ustvarili zelo ambiciozno, da so bili tu na delu najboljši mojster, ki jih je takrat dežela Kranjska premogla. In te glave so tudi zelo pomemben vir za datacijo te baročne prezidave dvorca, ne, kot rečeno. Put je tu pri nas izpričan med letoma 1712 in 16. in očitno v tem času se je tudi ta velika prezidava oziroma širitev dvorca zgodila. In potem lahko to tudi povežemo z imenom grofa Vajkarda Leopolda v sini Blagaja, ne, ki je umrl leta 1719, ne, ki je bil hkrati tudi lastnik knežije Levje, ki mislim, da breg Pelidnice je imel, ampak vse te stavbe so bile očitno takrat v slabem stanju in očitno je, da se je proto na Ponoviček ustvaril svojo glavno rezidenco, v kateri je potem bival do smrti. No, ta povezava teh glav oziroma pripisovanje teh glav Kutiju je tudi, bi rekel,
pomembno, ker lahko na tak način tudi poskušamo najti arhitekta, ki bi mogel to stavbo takrat prezidati in tisto ime, ki se tu najbolj ponuja, je Karlo Martinucci. Stavbenik oziroma arhitekt, ki je bil furlanskega rodu oziroma, kolikor vemo, je bil rojen v Čedadu, potem pa razmeroma mlad še pride v Ljubljano in tu začne svojo kariero zelo ambiciozno, tako da naredi prvi projekt za novo baročno ljubljansko stolnico, potem zgradi še danes ohranjeno semenišče, naredi prvi projekt za ljubljanski magistrat in očitno tudi potem projekt v glavnem to stavbo zgradi. Potem Gregor Maček je samo tu izvajalec za del, ne tisti, ki bi to stavbo načrtoval. Potem njegova najpomembnejša gradnja je Uršulinska cerkev, vemo, da je zgradil oziroma prezidal tudi dvorec Hošberg oziroma Hasberg, potem dvorec Belogarca, v glavnem zelo eno pomembno ime, ki ga je mogoče povezovati s najpomembnejšimi gradnjami časa v prvi četrtini 18. stoletja v Ljubljani na Kranjskem. Umre zelo tragično, v letu 1726 pade z gradbenega odra v neki cerkvi v Kopru in ga potem tudi v Kopru pokopljajo. No, ponoviče seveda zdaj nekih pisnih virov doslej še nismo našli, ki bi potrjevali to domnevo Martinuccija, ampak bi rekel, te slogovne značilnosti so pa bi rekel, toliko pričevalne, da je vsaj po mojem tu neka domneva dovolj dobro utemeljena. No, kot rečeno, te glave je izjemni dokument, ki marsikaj pove o tej baročni pozidavi dvorca, ampak žal tudi eden tistih elementov dvorca, ki je najbolj ogrožen. Glavi sta izklesani tako kot portala iz peščenjaka in ko je pred, zdaj mislim, da že več kot 10 leti nekdo hotel verjetno z najboljšimi nameni sanirati spodnji del fasade tega dvorca, je prišlo do tega, da so portala prebarvali z barvo za beton, s tem zadržali v tem peščenjaku vso vlago in ti glavi sta začeli rapidno propadati. To je recimo fotografija z leta 2004, te desne glave in potem fotografije iz leta 2011, ki kaže že bistveno slabše stanje. Ne? Ta propad je rapiden. Ne? Tukaj, če ne bomo hitro ukrepali, zdi se verjetno še tisti najboljši ukrep, ki bi ga lahko naredili, da bi se naredili odlitke teh glav, bomo verjetno v kratkem času tudi to izgubili. Ne? To je še recimo tudi leva glava, ki ima ohranjena nad tem sklepnim kamnom še vazo, ki je na drugem portalu majka. Tudi ta glava je akutno okrožena, to se stanje zgleda iz leta v leto rapidno slabšane, kot rečeno zaradi propadanja tega slabo odpornega peščenjaka, v katerem je ujeta vlaga in vsaka zima pač tu terja svoj davek. No, sicer je dvorec v razmeroma dobrem stanju, ampak seveda ta vides je precej varljiv, ker že dolgo tu ni bilo nekih vzdrževalnih posegov upravljenih. Če ne bomo začeli, bi rekel, hitro razmišljati in tudi ukrepati, se bojim, da bo tudi za to stavbo prepozno. Hvala lepa. Hvala, Igorju. No, če se ostavimo ravno pri tej današnji kondiciji stavbe, takšna pa je, gospod Trbežnik, vi ste odgovorni konzervator, ne, za to stavbo. Ja, grad je v bistvu ima status kulturnega spomenika lokalnega pomena. To je takrat bilo razglašen okrog leta 2008, mislim, da je bilo. Začrtali smo meje spomenika in širšega območja varovanega, to zajema celotni kompleks gradu z parkom in gospodarskimi poslopi. Zdaj, stanje gradu, gradbeno bi rekel, da ni
prvo zelo slabo, ni kakšnih večjih razpok, kmeti so sicer res uničeni precej. Potem, kot je rekel kolega Sapač, tudi kam nosiški izdelki propadajo, to je pač narejeno iz peščenjaka, ne. Takrat so uporabljali ta material, ki se je zelo lahko oblikoval, ker je mehek. Res pa, da te premazi so zelo škodili tem ljudem. Glede postopkov tega basta, spomenika, je pa tako, da investitor se ponavadi, investitor, lastnik, kdorkoli se hoče česar pol lotiti, na spomeniku se obrne na zavod, ponavadi z vlogo za pridobitev kulturno-varstvenih pogojev na začetku. S tem, da mi poskušamo investitorja ali kogarkoli že prej povabiti razgovor, oziroma če je kakšen projektant ali več njih, da se naprej dogovorimo, kaj ga čaka. To je zelo pomembna stvar, ker po zakonu mi v kulturno-varstvenih pogojih lahko določimo tudi potrebnost izdelave konzervatorskega načrta. Ta pa je lahko zelo podroben, če gre, seveda, če gre za kompleksne spremembe oziroma posekov substanco, spomeniško substanco objekta, ne, ki jo mi pač poskušamo varovati v čim bolj originalno, tam, kjer je zelo poškodovano, se to rekonstruira in tako naprej. Ta konzervatorski načrt vsebuje tudi elemente restauratorskega, ponavadi se imenuje tudi konzervatorski restauratorski načrt. To izvajalci, ki izvajajo te zadeve, so, morajo biti reference, seveda usposobljeni za to. Moram reči, da je tudi precej privatnih teh v Sloveniji, teh, ki se ukvarjajo s tem. V glavnem pa tudi delo restauratorski center, ki ima tudi zelo širno ekipo za take zadeve in tudi znanje. In za ponoviče obstaja? Za ponoviče ne obstaja. To je investitor oziroma lastnik je nosilc oziroma mora je podvržen finančnemu financiranju tega načrta. Zato je tudi dobro videti naprej, kako podrobno gre to. Ne. Jaz sem samo prinesel dva, če koga zanima, kako to zgleda. Eden je za staro sednijo leti, delal tudi restauratorski center, ki ni bil tako zelo, bi rekel, razširjen. Drugi je pa izredno podroben, je pa za cerkev svetega Mihaela na Barju, Plečnikove cerkve, ki je obdelan do zadnjega detajla in je tako rekoč to že projektna dokumentacija na izvedbeni ravni. Tako da je zelo blizu temu, ne rabim nobenih še velikih načrtovanj. Zdaj, Ponoviče, ponavadi pride do problema pri vsebini, oziroma, če bi recimo hotel zgodoviti hotelsko dejavnost, potem problem premikanja s tem, oziroma prilagoditve sodobnim razmeram, ravno tako z vsemi napeljavami, ki sledijo temu, kaj se jim, če rabite restauracijo, kapacitete. Je to zelo, je treba pazljivo obravnavati. Zdaj, pred leti se je sicer pojavil en investitor, ki je imel take širokopotezne zamisli, dobavo se je spanjereja, zbiranje starih avtomobilov, ampak žal je potem je umrl hitro, tako da iz tega nima nič. Zdaj, kakšna je pot naprej, kmetijska zadruga ne bi to prodajala, samo nekaj preveč intenzivno, bi rekel. Ne vem, kolica, hodina, nekaj, pa verjetno ni več v tem, kaj tam. Ja, v bistvu, gospod Hauptmann, vi ste dejansko tukaj v treh vlogah, da pravite. Po eni strani ste domačinka, ki že od otroštva naprej imel zavesti v ta dvorec. Potem ste tudi raziskovalka, ukvarjali ste se to z našo grajsko dediščino in ste tudi izdali knjigo od Vrneka do Ole Gorice, ki ste popisali gradove na tem območju in tudi Ponovičeve dimi, pa tudi zaposleni ste v sklopu Javnega zavoda za kulturo. Kako pravzaprav vi dojemate, pa kako Litija dojema grad
dni. Jaz bi za začetek izkoristila priliko, da se zahvalim tako dr. Sapaču kot dr. Preinfalku, da sta na mojo pobudo ta dvorec Ponoviče prepoznala kot zanimivo temo teh okroglih miz oziroma kot zanimivo grajsko dediščino na srednji Sloveniji. V Litiji se že kar nekaj časa v našem zavodu prizadevamo to našo dediščino izpostaviti, raziskati in jo seveda tudi predstaviti tako domačinom, kot tudi širši, tako strokovni kot laični javnosti. Kajti treba je vedeti, da govorimo o območju, kjer v preteklosti ni bilo načrtnega in kontinuiranega dela na področju varstva kulturne dediščine. In samo območje nima, oziroma sama lokalna skupnost, nima izoblikovanega odnosa do tega. Zato prihaja do neke, kako bi rekla, morda ne bo premočan izraz, če rečem, ta izraz sem namreč našla v strokovni literaturi, prihaja do barbarske brezbrižnosti. Kajti v zadnjih desetletjih smo pogosto zasledili, da je prišlo ravno zaradi pač takšnega odnosa do uničenja marsikatere dediščine, tako nepremične kot premične. In dejansko kljub vsemu bogatstvu kulturne dediščine tega območja nekako lokalna skupnost še ne prepozna v tem neke dodane vrednosti oziroma nekega potencijala za razvoj tako na področju turizma kot izoblikovanja identitete tega območja. Dvorec Ponoviče je eden od številnih grajskih stavb, kot je že Igor na začetku omenil. Govorimo zdaj o območju obeh občin, tako Šmartno pri Litiji kot Litija. Kajti še do nedavnega, torej 10 let nazaj, je bila to ena občina, pred 10 leti, torej se je Šmartno odcepilo. In na tem območju zasledimo, oziroma je bilo v preteklosti blizu 40 najrazličnejših grajskih objektov, ki pa seveda večina je propadla. Ravno tako se je veliko uničenje torej zgodilo za časa druge svetovne vojne oziroma proti koncu druge svetovne vojne, kajti ravno na našem območju so očitno zelo zvesto sledili tedanjim pač ekološki usmeritvi, pri kateri seveda grajske stavbe predstavljajo neko nasprotje oziroma simbolizirajo se tisto, proti čemu je pač tedanja oblast se borila, se pravi neko bogatstvo, izkoriščanje in tako naprej. Vendar v nasprotju s tem pa lahko rečem, ker sem se zelo veliko pogovarjala z lokalnim prebivalstvom, ki je bilo močno vpeto v življenje teh grajskih stavb, tako Ponovič kot tudi vseh drugih gradov, kajti bližnji domačini so zelo pogosto bili tudi zaposleni na teh posestvih. In lahko rečem, morda z eno samo izjemo, da tako do objektov, kot tudi do lastnikov tedanjih, pri katerih so bili zaposleni, ne gojijo kakšnih posebnih zamer, nimajo negativnega odnosa do tega, oziroma v kolektivnem spominu lokalnega prebivalstva ostajajo te plemiške družine, kot tudi gradovi, kot nekaj pozitivnega, nekaj dobrega, oziroma spoštljivo govorijo o njihovih lastnikih, ker konec koncev le so jim dajale neko možnost za preživetje oziroma so celo tisti zaposleni zelo dobro živeli v nasprotju z drugimi prebivalci tedanjega časa. Ravno tako je bilo s Ponovičami, veliko okoličano, torej je bilo zaposlitev na Ponovičah in to nekako govori proti temu, da
pa kljub vsemu pa je pač lokalna skupnost tudi vsa desetletja po vojni pa le pustila te stavbe večinoma propast, kar ni bilo uničeno tako po vojni in potem bolj ali manj zadeva propadala oziroma občina Litija je vse desetletja po vojni do odcepitve občine Šmartno pač ves interes in tudi seveda velika sredstva namenjala gradu Bogašper, ki je pač tudi kulturni spomenik državnega pomena in kot tak seveda veliko bolj pomemben in tudi morda najbolje ohranjen od vseh. Tudi za Bogašperk vemo po ljudskem izročilu, da je bil tik pred tem, da se ga zažge, tako kot Grmače, Slatno in še nekatere druge. Vendar so ravno okoličani, tisti domačini, ki so bili zaposleni na gradu, uspeli prepričati pač tiste formacije vojaške, ki so bile takrat na tistem območju, da pustijo grad in ga, torej, in ga ne uničijo. Bili so celo že v gradu pripravljeni kupi drača, da se to zažge, vendar tik pred zdajci s njimi je uspelo zadevo rešiti. Ponoviče so temu ušle, morda tudi zato, ker so rahlo umaknjene od teh glavnih prometnic. Zagotovo njihova lega je povezana s to prometno potjo po reki Savi, kajti zelo, zelo dober pregled je nad to prometno potjo in tudi v preteklosti je Ponoviče bila tudi lepšna postaja za torej ladijsko vlako. Tako da je zagotovo tudi ta lega, oziroma nastanek gradu povezan z prometom po reki Savi v srednjem veku. No, kljub vsemu, torej v samem gradu je bilo potem po prvi svetovni vojni, med prvo svetovno vojno je v njem bivala grofica Elizabetivic Prat. Mislim, da je ameriško porodubila tudi v njem je uredila med drugim tudi bolnišnico, tako da je imela nekaj teh sester usmiljen kot pomoč. Nato je, ona si je pač želela ostati tukaj, celo na Sveti Gori, Zrsavske Sveti Gori, si je že uredila grob in si postavila nagrobni spomenik. Vendar je potem žal jo bolezen prehitela oziroma našla, se je šla zdraviti v Švico v sanatorij, tam tudi umrla. Tako da se ni več na Ponoviče vrnila. Različne dejavnosti so se potem med obema vojnama in potem po vojni vrstili na tem gradu. Nekaj časa je bilo nastavljeno vojaštvo, v 30-ih letih je bilo deško vzgajališče. Ta ustanova se je dečke usmerjala zelo v različne dejavnosti, tako obrtne kot tudi kmetijske. Potem bila je nekaj časa tudi žrebčarna, tovarna, špirita in tako naprej. No, v tem trenutku pač, kakšno je trenutno stanje, mislim, da je v gradu sedaj spet en stanovalec, nekaj časa nima nikogar. Kar je po drugi strani morda dobro, da je nekdo, ki pa nadzira, da ne bi prišlo do kakšnega vandalizma. Sicer pa v spodnjih prostorih nekako se shajajo par glasbenih skupin. Ti mladi so, jaz sem se z njimi pogovarjala, zelo navdušeni nad samo stavbo, samo iniciativno, sedaj so se v dogovoru z lastnikom lotili čiščenja tega grajskega parka, kar je pač še ostalo od njega. Radi bi prirejali neke različne dogodke tam v tistem parku. Tako da nekako, pa tudi pred, torej samo tole okroglo mizo sem dobila par, se je oglasilo par občanov, ki nekako jim je žal, da se z gradom, pač, da grad sameva, tako kot v tem, da je takšnem stanju, da radi bi, da bi se stvar razvila oziroma obnovila oziroma da bi grad oživel. Vendar
Današnja situacija, vemo kakšna je, seveda čas ni naklonjen, tudi država, vemo, da prodaja svoje gradove, spomenike in zagotovo sam lastnik kmetijsko gospodarska zadruga ne zmore tega bremena, kajti gre res za zelo, zelo velik kompleks. Vendar v dogovoru z lokalno oblastjo bi zagotovo se morda dalo poiskati neko možnost oživitve tega gradu. Moje osebno mnenje je, da bi to lahko bil zelo lep protokolarni objekt občine Litija, kajti občina Litija sedaj, ko ni več gradu Vogršperk, nima kakšnega takšnega objekta. Vendar v današnjem času torej z javnimi sredstvi se takšnih stavb ne da niti obnoviti, niti vzdrževati. Bi bilo potrebno najti neko možnost, kakšno gospodarsko družbo, da z nekim javno-zasebnim partnerstvom ali pa kakorkoli že, da se vzpostavi oziroma obnovi in potem tam vzpostavi nek sedež. Zagotovo bi pa to sodelovanje tako nekega gospodarskega subjekta kot lokalne skupnosti, se pravi neke javne službe na področju kulture in varstva dediščine, se lahko našel skupen jezik, da bi ta kompleks v prihodnosti zaživel. Nekaj primerov v Sloveniji takšnih imamo, seveda tudi s pomočjo evropskih sredstev in če bi se tukaj izdelala neka zanimiva vizija oziroma zanimiv projekt, bi zagotovo lahko tudi v to smer zapeljali vso do tega gradu. Je pa seveda ključen seveda interes lokalne skupnosti, da te stvari vzamo v svoje roke in realizira nekoče. In mogoče tukaj daljše besedo komu iz občinstva, če bi želel kdo kaj povedati, komentirati. Pravzaprav na samo stavbo, pa na mogoče na njeno prihodnost vpliva ta infrastruktura. Cesta je relativno oska, zraven je železnica. Kako je z tem? To je lahko tudi ključen moment, zagotovo. Že tako smo v Litiji nekako včasih slabe volje, da je pač cesta Litija Ljubljana, vsaj za Ljubljančane, poloslavi stan oziroma pravijo toliko vinko. Res smo morda malo izven teh glavnih prometnic, vendar tistih par kilometrov gre za 4-5 kilometrov do izletije do Polovič, vendar le ni tako velika razdalja, da ne bi, da bi to preprečilo, če bi se sama stavba oziroma posestvo uprinilo z nekim programom, z neko dejavnostjo, ki bi recimo prevagala nad tem prometnim handicapom, če tako rečem, v tem trenutku. Vmes je seveda tudi ten železniški prehod z upornicami, vendar gre tukaj za vprašanje, se pravi 4-5 km, pa bi to zanemrljivo lahko bilo, če bi seveda bila ponudba in dejavnost takšna, obiskovalcev. Gospod Rembežnika, vi bodočim investitorem tudi predlagate, svetujete predel vsebine, a to prepustite? Tudi svetujemo, ampak večinoma pridejo že s programom oziroma z kaj namerave navesti. Poleg samo usmerjeno, kaj lahko, kaj ne. Mislim, da ni tako. S trenutnim lastnikom dobro sodelujete? S trenutnim sploh sodelujete. Se nič ne dobro. Poleg protokolarnega objekta, kaj imate še kakšno vizijo, kaj bi lahko imel ta blok, to je velika stavba, recimo. Kot sem že rekla, absolutno se mi zdi edina možnost v tem času neka kombinacija tako gospodarske dejavnosti kot potem
neke javne službe, različnih dogodkov, tako kulturnih kot turističnih. Edino v sodelovanju obeh teh vej bi se nekako dalo izpostaviti, da bi pa samo torej, z javnimi sredstvi pa javna služba upravljala in vzdrževala to stavbo, pa zagotovo ni možnosti. Tako da najdete en res en tak, mislim, da bi tudi lastnik bil vesel in zainteresiran, da bi se pričeli takšni pogovori in da bi se pričeli iskati takšne možnosti, kajti, če smo na začetku rekli, da že del časa pač neuspešno prodaja, vemo, da se danes neuspešno prodajajo tudi čisto navadna stanovanja, kajti obdobje je pač takšno, kaj še je takšen objekt, kot je to dvojec pomoče. Znamo mogoče med lastnikov in občino poteka že kakšno sodelovanje? V tej smeri zaenkrat, kolikor jaz vem, ne, ker se nismo niti pogovarjali oziroma da bi se sploh namenili iskati možnosti, kaj bomo naredili s tem objektom. Zagotovo pa to ni stvar samo torej lastnika, ker gre le za veliko širše in zahtevnejše vprašanje samega posestva Ponoviča. Bi zdaj mogoče kdo kaj povedal? Mogoče bi se poglasila Ljana Lošetova, drugače kot županja občine Litija, kot predstavnik lokalne skupnosti. Mislim, mogoče je res, zdaj so ti besede bile kar malo težke, ne, glede na, da pač lokalna skupnost ni nekako zainteresirana, karkoli. Jaz mislim, da se vsi dobro zavedamo, da v tem trenutku najbrž je grad Ponoviča sigur, tako za logaj, tako za lastnika, kot za lokalno skupnost. Kako ti je že gospa Haupana pač povedala, da je potreba iskati na druge rešitve v sklopu gospodarstva. Mislim, da lokalna skupnost niti ni bila toliko brezbrižna do te kulturne dediščine, če rečemo, da se je grad Ponoviča obnavljal v letih, bom rekla, delno tudi z izkopičkom iz Litijskega pustnega karnavala. Tako da v bistvu so imeli ljudje tudi malo posluha tudi za te zadeve. Ne? Sva pa sedaj, ko sva se vozila z direktorjem Kmetijske zadruge na tole okrogo mizo, razmišljala o teh usmeritvah za naprej in vemo, da se načrtuje za obdobje do 2025 izgradnja verige hidroelektrarne Srednji Savi. Območje Ponovič je v neposrednji bližini te bodoče ene od hidroelektrarn in moramo vedeti, da ta prostor je že kar precej časa rezerviran za gradnjo teh hidroelektrarn. Sami posegi v ta prostor so kar precej v bistvu zmanjšani, ne? Niti ne dovoljeni oziroma z pač enim takim, bom rekla, pridržkom, da se lahko tudi infrastruktura, karkoli se na tem območju dogaja, se v bistvu ne tako intenzivno, kot bi se lahko. Ne? Tako da recimo tudi, ko ste govorili o infrastrukturi, bo pač vsa ta zadeva se bo gradila v povezavi z hidroelektrarnami. In jaz mislim, da je tudi pač mogoče tudi ena možnost razvoja tega gradu Ponoviča tudi v povezavi s temi hidroelektrarnami, glede na to, da je bilo mesto Litija pač zelo pomembno kot čornarsko mesto in da se lahko da pač temu gradu na taka vsebina v prihodnosti v povezavi z elektrogospodarstvom, z razvojem hidroverik na celotnem območju Srednje Save in mislim, da bi bila tukaj ena taka rešitev. Če kdo mogoče? Ja, verjetno moram tudi jaz kaj povedati. Ne. Jaz sem Ranko Boris, direktor Kmetijsko-gozdarske zavode Litija. Zgodovina tega posestva je kar zanimiva, vendar, kot je bilo že rečeno, je bilo zmeraj ta dvorec v senci Bogenšperka. Bogenšperk ima seveda v tem našem slovenskem prostoru čisto neko drugo težo in pomen, kot ta dvorec, ki je
pravzaprav ena taka lokalna zadeva, ali pa vsekakor nikaj ne bi zgodno šperkom. Mi kot lastnik tega gradu smo v tej zadnjem zgodovinskem obdobju imeli kar nekaj projektov, oziroma interesentov je bilo, ki so hoteli spremeniti zadevo nek turističen objekt, se pravi, kjer naj bi bil povezan predvsem z golf igrišči, ki naj bi bili narejeni tukaj v tem predelu, vendar je v zmeni problem prav ta Sava, kjer je bilo nekje omejeno z dolgoročnim interesom hidroelektran, ki ne bi se gradil. Tudi druga ideja je, da bi to zgradil više gor, tem niso bile uspešne. Istočasno bo razmišljanje tudi o okviru te konereje, se pravi, da bi bilo to nek tak turizm klasičen. Vendar se pri teh investitorjih vedno dogaja to, da dlje od ideje to pravzaprav praksi ni prišlo. Mislim, do ideje v smislu tega, da so bili celo narejeni neki načrti, ki so pri nas v arhivu, se pravi, da so bili stresni, ne? Ker že za izvedbo teh načrtov je bilo strani arhitektov oziroma celo mislim, da je bila ena diploma narejena na osnovi teh projektov. Zadruga ni dost kapitalsko močna, da bi v ta projekt vložila sredstva. Mi smo vedno iskali nekega partnerja oziroma kupca, ki bi to izpeljal, se pravi, da bi imel projekt, idejo in pa seveda dovolj sredstev za izvedbo tega projekta. Mi smo zelo dobrega partnerja, ki je pravzaprav imel na Primorskem neke hotele, ki jih je podal, držal zaradi se stvari zapletle. Dejansko je bila že podpisana notarska pogodba, pa se je zgodila nesreča in je ta partner pač umrl. Seveda smo nadaljevali z iskanjem teh zadev, ne veliko intenzivno. Prej bilo omenjeno, da nismo iskali interesa do teh varokov kulturne dediščine. Mi pravzaprav tudi sredstva za to nimamo, ne? Da bi šli v kakšne koli investicije brez znanega cilja. V vsem tem času smo skrbeli v glavnem za to, da objekt vzdržujemo v nekem minimalnem stanju, se pravi stanju, kjer se pričakuje, da bi nekdaj nekaj stegel rata. Se pravi, mi smo imeli že dosti stroškov s tem, da smo vzdrževali grad, da ni propadala strehe, da niso v zadnjem času kar nekaj smrek padlo na grad in smo imeli že s tem kar velik stroškov, da smo vzdrževali streho. Kot je bilo že rečeno, imamo tukaj v tej skupini mladih pet rock ansambl v tem gradu in dajemo to zastojno uporabo. Noter je tudi ena športna skupina boksarjev in pa seveda en stanovalec, ki pravzaprav malo pazi na grad in nas opozarja, kaj se dogaja. Zdaj, kaj bo bodoče bo, je težko reči. Mi še zmeraj pričakujemo nekoga, ki bo prišel z dobro idejo in znanjem, da bo to kaj naredil z tega. Vendar trenutno tega ni. Ta kulturna dejavnost tukaj ukvarja je pravzaprav prispevek naše zadruge, ki k nekemu kulturnemu udejstvovanju v občini. In to, kar sem že prej povedal, zaževanje tega gradu, da se ne dela škoda, je naš maksimalni doseg.
V bodoče je potrebno pravzaprav delati na tem, kar je že podžupan omenila, to je, da vsi ti, ki posegajo naš prostor z drugimi ukrepi oziroma z drugimi komercialnimi željami, izgradno elektraven, s katerimi ne bi pridobivali poceni elektriko, naj bi tudi del tega vračal temu kraju. In mi vidimo v tem pravzaprav priložnost in dolžnost občine in vseh, da skuša skozi projekte celostne ureditve občine reke Save in celega tega območja tudi vključiti ta grad v to, da zaživi ponovno in da tudi nekaj vrne ne samo zame. Tak lep primer je recimo v Laškem, kjer je pivovarna, kjer ona skrbi za grad, istočasno pa lokalna skupnost tudi sodeluje z njimi in imajo potem promocijsko tudi te razne dejavnosti na tem gradu. To je naše videnje. Tega mi z izgradnjo na naši osnovni dejavnosti bomo verjetno precej izgubili. Celo to področje je ob Savi je sicer delno poplavno, vendar imamo to zelo velike količine naše, pridelamo krmo za naš posestvo in tudi kar nekaj naših članov kmetov velikih ima tukaj svojo proizvodno. Polovica vse proizvodne, 1500 ton te silaže prodelamo tukaj. Zato vidimo pravzaprav, da bomo s to izgradno hidroelektrarno tudi precej škodovani in pričakujemo, da bomo na drugi strani tudi mi, sprav zadruga, dobili eno odškodnino oziroma da bo tega tudi zadruga nekaj imela s tem, ko se bo ta grad oživil in pa tudi občina. Seveda je možno v tem razmišljati tudi kot v našem vložku v investicijo, s tem, da pa bodoči lastnik bo mogel kar nekaj milijonov evrov vložiti, da bo z tega kaj pametnega naredil. Vi potem stavite na to karto hidroelektrarna s tem delom. In moče samo za konce, kako pa doseči, da bo vrstno miče dočakal po naše prihodnost. Da vidimo, ne, da se misli, da je to ta zelo problem, da je to. Če pogledate ljubljanske ljubi, kaj se z njim dogaja, da je to slučajno se spet je zadržen, da je to tako smolo. To je neverjetno, ne, kako je to šlo od družine Šterk, so prodali študentskemu servisu v Mariboru. Gospod je načrtno ocenilo tudi tiste prenove. Hotel so napihen, so zadevo nas še spovezalo z večjim hotelom v zadnji, kar pa seveda nismo pristani, ampak smo jih umili na eno pametno zadevo, ki bi se dali zvesti. Potem so šli, so prodali to jordanski družbi Navared, jaz spet ne vem, kaj sem počel, ampak ali je mogoče namerno, tisto požiganje vsak teden enkrat zagori, slabo je v groznem stanju. Ne. Je pa že pred 6 leti je statik ocenil, da v bistvu bi lahko stala samo bolne stene noter, pa toliko ne bo mogli nič navesti. To se dogaja recimo s spomenikom. Tako da,
težko bi rekel, kaj je mu z gradom, ne? Če se koliko to vzdržuje, redu, ne, tam. Mi kot služba nimamo sredstva, da bi kar koli obvarali. Se pravi, vse se začne in konča v denarju. No. Bomo potem, oziroma bi še kdo mogoče kaj dodal, kaj komentiral? Mogoče bi ja še dodal, tudi ne, malo drugače, kot bi vidim cela vrsta podobnih stavb. Kot vidimo, to je nek skrbnik zgrada. Ne? To je, mislim, da je ključno in tudi to pomembno je, da vse en stanovalec ostane v takšni stavbi. Ne? Ker običajno, kadar smo nekje tudi nekim idealizmom poskrbili, da se stavbe sprazne, da so bile dostopne, da se je potem začel nek vandalizem. Ne? In od kraja, recimo, kamnoseč obdelanih elementov do pruhe, tak naprej. Jaz mislim, da je to edina pametna rešitev, da ta čas tista nujna vzdrževanja deva upravljati naprej. Ne? To je seveda streha, tista glavna zadeva in seveda več čas opozarjati, oziroma da objekt le ostane odprt, oziroma koliko to bo varno, da nek obiskovalec lahko pride, ne? Ampak zdaj kratkoročno pričakovati, da bo nek investitor prišel za večjo denarja, to mislim, da je ena utopija, ker tudi recimo po državah, recimo kot so Avstrija, ne, kjer ni bilo recimo med in po vojni takšni zgod, kot pri nas so takšni objekti silna težava. Ne, edin recept ne, je pač to minimalno vlaganje oziroma minimalno vzdrževanje, ne, tudi mogoče omogočiti, da se je mogoče poleti, kakšen mesec se lahko odpre takšen objekt. Mogoče bi bilo tudi smiselno razmišljati o neki povezavi teh grajskih lokacij, vse če že ni stavk na Litijskem povezati to v neko pot, na nek način držiti ne, z nekimi pač minimalnimi prizadevanji, ampak z neko vizijo dolgoročno poskrbeti, da se stvar ohrani. Seveda pa treba razumeti, to je nek velik objekt, ne, ki je bil ustvarjen za čisto neko drugo zgodbo, ne, da bi lahko rekli, to je bil nek sedež občine skoraj, ne, ki ga je cela posebej zdrževala in tega mu več ne bo mogoče vrniti. Ne, pravzaprav, jaz mislim, da ben investitor ne bo tu pripravljen nekaj bistveno vložiti, ne, ker zdaj seveda en hotel, mislim, da ni rentabilen, ne, neka bi rekel, investicija se tudi težko povrne. Ne. Če hočemo to stvar obdržati, ne, to je mislim, da predvsem stvar lokalne skupnosti, da se odloči, hoče ta objekt imeti ali ga noče. Ne. Drugo mislim, da ni tako pomembno, da je edina pot, kot rečeno, ta minimalna vzdrževalna deva upravljati in sanjati v vrših časih. Pa še konkretno, ki bi ga sapa čumeno, da bi se minimalno zagotovili vsaj za oblitke teh glavne. To se radno praskati, tam je radno se mogoče očistiti vse premaz samih glav, utrziti to, ne, to ni niti neka ogromna zadeva. Jaz mislim, restauratorski center je usposobljen, zdaj to ni nekaj na Aljaske, ne, da bi to nek silna težava. Bistveno mislim, da je to volja, ne, oziroma do zdaj mislim, da nihče ni bil na to pozoren, ampak nekaj let jih bo prepozno, če ne bomo ukrepali zdaj. Poznaje ne bo več predložnosti. En od načinov je tudi taka okrogla miza, da se malo pozori na problematiko, da se mogoče poišče kakšno rešitev. Se pravi, treba je očitno iskati sodelovanje med različnimi potencijalnimi partnerji, ker eden sam, kot se je po novičah izkazali, tudi pri drugih gradovih ni sposoben takega objekta obnoviti in ga potem tudi vzdržati. Ne. In pa seveda treba je tukaj pa naloga nas, ne, raziskovalcev, da se čim bolj raziskuje take objekte, zgodovino, da se potem na podlagi tega lahko tudi bolj primerno, boljšo rešitev poišče. Kar se tiče same obnove, se bilo. Jaz mislim, en pomemben korak naprej smo ven naredili. Gradovi dvorci več ne veljajo, da so to neki spomeniki neka negativne preteklosti, ne, ampak le, mislim, večinoma že dojemamo kot neke simbole, neke dolge identitete, ne, da so posod po Sloveniji se da beležiti ta prizadevanja, da bi to ohranili, ampak se da tisto, kar je bilo zamojeno v več desetletih, se ne da čez noc spremeniti, ampak le, jaz mislim, postopno vse stvari
izboljšujejo. Dober znak je tudi predvsem nek interes lokalne skupnosti, nekaj pačne faze, katera stavba živi za svojim zaledjem oziroma jo krajani vzamejo za svoja, sigurno ima neko prihodnost, ne, seveda pa neke zlate dobe 18. stoletja, ko je ta dvorec doživel svoj vrhunec, tega sigurno več ne bo, ne. Je pa seveda na nas, ali ohranjamo te fragmente, pa se jim to odrečemo, ne. To je pa stvar nekih prednot, ne, ki so lahko zelo različne. Jaz mislim, sam nek ekonomski vidik, če gledamo samo na to, da se neka stvar splača, ne, če o tem razmišljamo, potem smo že na začetku izgubili. No, se ravno zaradi tega, če nadaljujem, kaj je rekel, se mi zdi, da ta okrogla miza lahko naredi, oziroma je lahko neka vzpodbuda, da se bomo tudi pri nas, torej v občini Litija, pričeli intenzivneje pogovarjati o usodi tega gradu, ker kot sem že rekla, same ponoviče so preveč zahteven projekt, da bi ga prepuščali zgolj lastniku. Tukaj mora priti do interesa v celotni lokalni skupnosti, tako pri lokalni oblasti, kot tudi pri civilni družbi. In z tega vidika jaz lahko rečem, zagotovim, da bom da sprožila postopke glede teh glav, da bomo pač nekaj naredili v smeri tega, da naredimo oblitke oziroma nekaj zaščitimo. Upam pa, da bo pa tudi, da boste pa tudi občine Litija in lastnik pričeli nekako se pogovori, torej začne se pri pogovorih. Tukaj seveda tudi zagotovo bomo z veseljem sodelovali, če nas bodo povabili, da resnično začnemo oziroma izdelamo neko strategijo, kako priti do rešitve za ta dvorec. Mislim pa, da je zelo pohvalno strani lastnika, da dovoli tem skupinam mladih, da izvajajo svojo dejavnost v teh prostorih, da se tam nekaj dogaja, da so dogodki in da tudi zdaj so pač z veseljem se lotili čiščenja tega grajskega parka. Mislim, da je to že tista prava stvar, ki pelje k iskanju nekih rešitev za ta dvorec. Zagotovo pa ne gre brez pogovorov, torej tukaj je dialog tisti, ki je ključen pri takih stvarih. Morda samo še za konec na misel, ki jo večkrat ponavljam, da v bistvu treba na gradove gledati kot na neko na posebne stavbe. To ni neka navadna hiša, ne, neka navadna stavba. Ampak tukaj gre za stavbe, ki so stare več stoletij, imajo neko dodano vrednost, ki je stavbe moderne dobe nimajo. Ne. Mi lahko podremo dvorec, naredimo lepšega, naredimo večjega, ampak starejšega pa ne moremo. Ne. Tako da tukaj treba se zavedati, da bi bilo treba te našo grajsko dediščino z tega stališča bolj intenzivno zavarovati in iskati bolj intenzivno rešitve za njeno trajnejšo ohranitev. Ja, če bi mogoče še kdo? Okay. Ja. Okay. Zanima me, ali so kakšni arhivi ohranjeni o lastnikih, o tej poslugi, o vaščanih, ki so delovali, da se to poveže tudi. Da obstaja grajski arhiv Ponovič, ne, ni znam. Drugač pa obstajajo taki fragmenti, recimo, če se osredotočimo na razne pleniške rodbine, ki so živele notri, ne? Imamo razne drobce se tam najdejo. Imenil sem že recimo za peščinske inventarje, ko recimo je grof umrl, so šli na Ponoviče, popisali njegovo celotno posest in se iz tega vidi, kako je recimo dvorec v nekem zgledu zunaj in znotraj. Kaj pa taka vpetost z okoličani, recimo, da bi bilo posluga, kdo je, kaj je bilo, kaj so vse imeli? Da se to vidi. Ja, to se to postavi, nekaj raziskovali. Kaj dosti ni ostalo, gradiva ni, ker lastniki so se toliko menjali, ne? Potem je pa šla po prvi svetovni vojni gospodarska dejavnost v objekt, tako da ni ostalo originalne opreme v gradu, najbrž ni skoraj nič.
Bi pa omenila eno zadevo, da je pred leti dr. Maja Žalmut pa mislim, da temeljito raziskala knjižnico in sicer mislim, da je Lemič Paradajzer imel eno najbolj znamenitih knjižnic na Kranjskem v tistem času. Mislim, da gre za 17. stoletje, če se namotam, in je ona to v tem svojem projektu, ko je raziskovala knjižnice na Kranjskem, opisala tudi podrobno to knjižnico na Ponovičah. Torej je očitno bil ta dvorec v tistega časa tudi eno takšnih izobraževalnih in kulturnih središč, če je pač njegov lastnik si ustvaril takšno bogato knjižnico. Jaz imam bilo vprašanje, se pravi, če jo sem iz Argentine, ne, mislim, zdaj moram svojiti. Kaj te zgodbe, mislim, zgodbe o tvorcu, se učijo v šole, mislim, vidite šole? Ne. To je? Ne, ravno to je, mislim, pri nas je to problem. Naše šole imajo pač izdelane učne načrte, v katerih ni vključene, oziroma lokalna zgodovina je vključena izključno po presoji učitelja. Učitelj sam presodi, koliko lokalne zgodovine bo vključil v sam učni načrt. In žal se danes dogaja to, da se učitelji pač bolj držijo tistih ustaljenih učnih načrtov okvirov, kaj več pa že ni. Tudi mi imamo velike težave, ko pridobivamo oziroma ko želimo, da šole pripeljajo učence v naš muzej, vendar zaenkrat nismo zadovoljni z uspehom. Drugo vprašanje. Imate kamere v učilnice? Mislim, se imate kamere tam prav v učilnice, mislim, prostor? Ne. In se lahko pove kaj, mislim, tam je začetek, jaz mislim, da zdaj je dvor, mislim, dvorci in gradovi propadajo, ne, ampak treba, mislim, da je zaslušiti ljudi, ne, tam se je treba kaj dogajati, ne, naprimer, Tomišče pri Ptuju, ne, tam vrčani samo organizirajo piknik, predstavitev, predavanje, in to je ful pomembno, ne, mislim, ker ne treba investitor zdaj, denar zdaj ni, ne. Ampak če počasi začnemo povedati zgodbice, ne vem, naši otroci, vaščani, koliko vaščani so tle, mislim, danes, ne vem. Ne, ne. Ej, to je žal, mislim, tam treba, ne, zrušiti vaščani. Ja, tukaj lahko odgovorim, da pač, kot sem rekla, v preteklosti ni bilo kombiniranega načrtovanega dela na tem področju iz našega okolja. Mi to počnemo šele nekako 6-7 let. Zadeva se zelo počasi premika. Mi smo tudi šolam že pripravili in ponudili določene delavnice, predavanja na temo lokalne zgodovine. Kakšnega večjega odziva zaenkrat še ni, se pa premika počasi. To je proces, ki traja, lahko rečem, desetletja. Ja, če še kakšen komentar, če imam vprašanje. Če ne se vam potem zahvaljujem za vašo prisotnost, mislim, da smo nekaj povedali, nekaj rešitve smo tudi nakazali. Upam, da se bojo tudi pripeljali v pravo smer. S tem zaključujemo ta prvi del naših okroglih miz in upam, da če bo interes, da se potem znova srečamo v septembru in začnemo potem z drugim delom, kjer bomo predstavili še nadaljne grajske stavbe na razpotju. Hvala lepa.